Mami pravi, da sem važna, da se kar naprej baham, da vse na tem svetu znam. Če je pa res, najhitreje berem in najslajše kuham in najboljše repam in v vseh igrah vedno zmagam. Ampak veste, kljub temu nisem največja važička na svetu. Od mene bolj važen je jež. Svetlana Makarovič, jaz sem jež. Jaz sem jež, ti pa ne, jaz pa bodem, ti pa ne, vsak se ne boji prijeti, tebe pa nobeden. Jaz sem jež, ti pa ne, nosim hruško, ti pa ne, ti bi mi jo hotel vzeti, pa je nisi vreden. No, saj sam predobro veš, kaj bi dal, da bil bi jež, da lahko bi v klapčič zvit po bregu se kotalil. No, saj sam dobro veš, kaj bi dal, da bil bi jež, da bi s hruško se na hrbtu vsakomur pohvalil. Jaz sem jež, ti pa ne. Imam bodice, ti pa ne. Vsak te pes lahko pograbi, mene pa nobeden. Jaz sem jež, ti pa ne. Jaz sem važič, ti pa ne. Tebe vsak takoj pozabi, mene